Sedma epizoda v Minecraftu in ne samo, da imam jaz železen kramp, ne, jaz imam še železno lopato. To je svetovni rekord, najdalj cajta do železnega krampa in lopate. Jep, jaz sem moderen youtuber, pač imam rad... Ha? O, se dogaja, pač imam rad retro urodje pa to. Šala, sej ne, opa. Ej, ta je pa neviden, kar dobrodošel, kar pridi noter, kar pridi not, dej, povleč žvalino, dej. Niš... Ej, če ti plunaš, te jaz ubijem, okej? Okay? Ej, ti narediš jaz naredim Lepo zdrav, no Minecraft video, hvala lepo za vso podporo, res ste dobri. Prosim, pritisnite like, naročite se, ker mi zelo pomaga, zelo, joj. Bolj kot kar Hanza plas, ko se vrežem. In lama je pobeganla, ne, kam bežiš, ojoj, ne, joj. Se mi ni plunila, sem... Jaz sem nasilen danes. A nijem je še meč, skaj, meč mi dej, ja, meč, živ jo. Aha, povodac, ej, dobil sem usne, tu je srab, v redu si. Smes, te bom obal, ko už dol padla, pa ne. Nič, usna, nič, dober. Jaz ravno ta usnje za un ukvir, tako da danes je plan, da gremo pa krave, ne? Danes gremo pa krave, pa še par več stvari. Vse veste, jaz 10 planov delam naenkrat, okej? Okay? Tako da danes bom veliko stvari delal, glavna stvar je, da gremo po krave, kam je pa... A, tamle si izginil, prav. A ja, jaz imam Minecraft na hard, kar pomeni, da grejo lahko zombi čez vrata. Hvala za v komentarji, ampak vidite, zato imamo pa tak tunel, da vem, da ne bom ben zombi pršel do mene. Ja, neki. Bomo imeli enkrat. Ej, imam jaz še kakšno to bučo, a sem... Čak malo. Zdaj me je zmotal, ker sem videl ono prazno lukno, moram jo zafilat. Svetlobo, rabimo lučke. Ne, daj mi pol, kje si, tukaj si buča moja. Zik jih imam nekje, pa jih ne najdem. Zik? Kva je z mano? Jutro je ljetko, da. Moji možgani so jutro. Lega ne vidne, že samo ene mehurčke vidim ob meni. Prav, se bomo pol pogovarjali, kaj te vidim. Ne, čak, dej. Ne, dej, dejte v stran. Kje si, tukaj si? Aha, ne. Mehurčki? Alo? A jaz zdaj sploh ne morem se z njemu pogovarjati, kaj ne vidim. Mislim, a ždej sem klik na njega, pa da trgujemo. Pogovarjati tam nekje. A jaz lahko spovoci žvali kamene? O moj bog, vidiš, zato pa hočem, da tu ne slikce, ker to je polom. Jaz imamo že 5 usna. Sam tu ni dosti, jaz več rabim pa itak rabimo krave. Aha? Ja, lahko dobim stvari, koliko lepo, mislim, a te imam lahko kar kle noter? A tvoji prijatelji vsem pridel, tudi če imam enega kle noter, tako. Bom imel zbirko teh trgovcev. Ja, kruto. Aha, imam 4 povodce, si to, mogoče. Jaz sem tako pozabil, kako v Minecraft dela, tako da se bomo skup učili, okej? Vi bote znorevali, jaz se bom pa učil. Par ljudi v komentarjih je prav dober brat, ki se vidi, da znorevajo, ko mene gledajo. In so prav jezni, zato ker nijem železnega urodja in vsega ščita v prvi epizodi že. Ojoj. Ne skrb, eni pač počas odrastijo, eni so pa že rojeni odrasli, tako da, ja. Mentaliteta, v glavnem, kaj hočem? Aha, vidiš 16 stvari naenkrat, pa se zmedem. No, zato je pa to moja serija. Kaj je to? Kaj je to? Ne vem. Ja, to je bolj. Ne, se bomo že nekaj iz tega. Ne moram zdaj, ne, jaz moram na delo. Že vidim, da bom tega človeka zlok malo ubol, ker talem... To pomeni, da te bom ubol. Nadležen si. Kje imam jaz, klekej? Kaj sploh še kje rabim? Ne vem, sej, če umrem, bom pa vse zgubil, kar imam. YOLO. No tega pa sovražim. Imamo zabavo, očitno. A, tako. In kako naj naredim območje Enderman proof? Sej sem kle zavarovan, ne? Dan, pejt sem. Jezen. Kaj greva? Pejt sem. Joj, nač mi ne moraš. Povsem me bo že vidim. Jaz to kocko rab. Človk. Jaz, hvala, to je pa nekaj najboljšega, kar mi je lahko Enderman dal, zdaj pa, zdaj sem hotel cel video narediti, kako bom to zeleno zemljo iz tam gor dol spravil, ampak ne, ne rabimo se matrati, superca, hvala lepo, okej, Endermani se splačajo očitno, kar pa ne še kakšne kocke, sam ne mi bloka uničvat, bajte uničvat. A to je ta fora, če imam na hard, so Endermani tudi tako nadležni, če bil na normal, zih ne bi bili tako nadležni, ampak so pa tudi plusi, dobiš? Zemljo, kocka zemlje, zeleno zemljo, zemlja. Vidiš ta del klele, tole bom jaz vse imel zemljo, zato sem ta del tukaj že tako pustil. Vidiš, tole, to vse bo zemlja. Tako sem se odločil, da bom imel malo zelenje, da ne bo povsod sam les pa tako.
Ja, še za strop bom pa še videl. Hvala za par predlogov v komentarjih. Bom videl, bom malo razmislil, kako bo to šlo. Ampak dobro, lepa, še lepa zemlja je. Jaz bi to kar pocelidel, da sploh nijem kle podna, kle le od spodi. A se bi... Se je breslo, to me zdaj ful spominja na Ito's Lab. Če veste, dober youtuber, angleški, že dolg cajta dela YouTube, odkar sem jaz otrok skor po moje. Tako da dolg cajta, pa sam Minecraft igra, dober mi je. On je imel tudi tako, ama še, se ne vem, že dolg cajta ga nisem gledal. Sem tako podzemeljsko bazo in ima isto tako zelenje pa to. In ima isto popodnjo, ima tako pol, sam to zeleno zemljo tako večino, pa ja. Sam da on ful boljši od mene, ful bolj napreden pa to, jaz sem amater v Minecraftu, on je pro. On ful lepš gradi. Sam ga tudi židovk nisem gledal, joj. Okej, no vidiš, to bo zdaj, zemljo bomo velik rabel. No, bom jaz že to dobil, no, zdaj vidite, še en plan, še ena stvar, ki jo moram narediti. Zato sem pa tudi naredil tale, železno lopato, zato sem jo naredil. Preden sem dobil to kocko, ker sem hotel čisto vse to uničati pa dati zemljo, pa veš, zato sem rabil lopato, da uno zemljo pripeljem. Vse vi meni sledite, ne, super. Daj gremo mi začeti kaj dela, da nam te znurel. A vi tudi radi ladje voste? No, pol je pa World of Warships glih za vas, link v opisu tega videa. Najboljša igrca, ker lahko voziš ladje, letalonosilke, podmorence, avione, uničuješ druge ladje, bitke, zelo epsko. Pa če se prek mojega linka registrirate, dobite zraven še denar, ladje in premium račun, tako da se zelo splača, okej, link v opisu, hvala lepa za vso podporo, res cenam, zelo mi pomagate, nisem sponzoriran, sama fil. Link. Jaz pa robim pšenico, hvala. Kje, ne, ti to mende, ja tako. A ja, sve imam dost, samo rabo bom za hrano v vsakem primeru, tako da. Ker naberi poljedelstvo, opala. Pa tudi to farmo bom pol s časoma spremenil, podaljšil, povečil, še kje bom šel po mojo širino, kak le itak dost vode, kakor vemo, ups. Če sem gliži, kle bomo pa še buče pouzeli. Rabimo razsvetljavo. A ja, kle imam še vse te svetleče buče. Pšenica. Daj mi malo. Ne, vsega ne, vsega ne, evo ga. Tri ladje. Sej krave daš lohu ladje, ne, mater sem jaz amater. Zdaj bom zanalo še slabše stvari, še bolj glupe stvari delil, da se bojo ljudje še bolj jezil tam v komentarjih. A ja, tudi teh brezovih ploč pa teh ploč spač nam da v potleh, hočem imeti cele kocke, tudi če več... Ej, tudi če več porabim materijala za to, ampak feeling mi je bolj kaj cela kocka, ne pa pol pa. Ja, tako bo in tako bo. Je pa bolj zaradi pošasti, ja, to je pa res. Okej, hrana, to mendej. Kajšnega kurenčka, rabim še par za posedit. Usta imam pet, dober. Pujsek je pa na kurenje, ne, tako. Okej, mi smo, gremo. Postelja bi rabil, sam ne imel prosim ubit. Jaz res rabim ščit narest. A ja, serio, zakaj ščita ne naredim? Ker zaupam vase, tako je, ne rabim ščita, jolo, ne še. A se da ščit tudi? A ja, si drevesa pa lepo rastejo, madone. A ščit se da enhancat, a? Enhancajmo ščit. Jaz kot 10 minut skor že govorim, pa nas nisem naredil, wow. Ja, si dolge epizode, ne, se to je vam všeč, kam zdaj mi gremo? Kje, tam so krave, a ne? Kle, mogo en most narest, a neki bi bilo veliko lažji. Možno, bomo videli. Imamo veliko projektov za narest, tako da s časoma. Saj velik epizod bo, ne, ker vam so všeč meni, bo tudi dobro snemati, tako da odlično. Ne vem, bom videl na 2-3 dni po moj, da bi šlo Minecraft sam, bomo videli, ne, kdaj bo na 3 mogoče, kdaj na 4, kolikor je. Nič ne obljubljam, nič, ni nam benga schedule pa to, sorry. Jaz kot neresno vzamem to mojo službo. Ej, bako, hvala za jojo. Čak, imamo mukice, no, kje pa ste, a niso bile kle že kakšne mukice? Kje si, kje je mukica, a si jo videl ali ne? Grozim ti z nožem, mečem, kamniti meč. Pa poglej ga, no, kaj pa ti tukaj delaš, prijatelj? Si zašel? To ni tvoj čas. A ja? A če je dež, to ne šteje kot nevihte, ali koga, dej no, dež je, dej. Ja, fajn. No, zdaj pa nimam doma, če umrem, nijem... Valda, no pa pejmo pogledat. Dan? Nič ni, dober.
Grozovito, te jame, to ni dobro. Koliko veldi zgine v jamah, preveč v Ameriki sploh. Ni čujem, da ni krav, če se vse klep umrla na dole. A ja, za vse, ki igrate isti svet, kot kar jaz, v prvi epizodi lahko vidite, kjer svet je to. Ne rabite mi vsega še povedati, veš, kakšno stvar moš zase odkriti, ne rabite mi zdaj povedati za vsak čest, koliko je stvari noter, pa kje so česti. Bomo mi to že pol sprot, bom samo gotovo, v redu je. Hvala za pomoč, ali ne rabim, hvala, res ne. Kje so, a so tam krave, možno? Tam pri Villager Outpostu in kakšne kravice, malo mukice. A ja, se Villager Outpost bi pa lahko prejšel, sam ščit rabim pa tako. Mogoče pol v naslednji epizodi? Villager Outpost, ali kako se temu pač reče? Je, da brem zdaj. Kje so krave? Ja, mater, živja. Ne gremo se teps, ne, to pa ni krava. A ja, samo tega tudi us ne dobim, če ga ubijem, a ne, se jaz pa s konji nismo zdaj spet ko največji frendi. Ne bom, jaz rabim krave, nič ne bomo ubijali žvali, ne, je to je novi nik, jaz sem prijazen nik. No, edino ne krave bomo pač pol mogli ubiti, da us ne dobim, sam prej bom pa zmnožil, ha, kruto. Skaj si jaz ne zapomnim, kje so krave, mogo bi označati, a, je to, ne, je. Se imam leče v glav, sem po moji, da vidim, no, glih zaradi tega mogo vsaj videti. Ja, kje pa moj dom zdaj? A ni tam nekje možno, se ni tukaj delat strana, ne? Ne, tam je vilec, se pravi, tam, ja, dobro. Mukice. A lahko vas dam napovodec? Yes. A ti gre zdaj z mano? A dam lahko še tebe napovodec? Yes. A vedve sta zdaj na men? Ja, mi smo sedaj eno in mi gremo, pejmo. A dam lahko pol še tebe? Ja, pa še tebe, ja, kako svedla, hvala. No, zdaj pa pejmo. A to zdaj kar... A ne, vse so štiri opala. Sem mislil, ena že zginila. Dobil sem nove najboljše prije... A to se kje uničil? A, okej. Tukaj moje lutke, to jih sam pa tegneš, pa grejo s tabo. No, to je pa easy. Jaz se pa jih sploh v ladji v bistvu ne rabam dat, a ne? Sam stran od Villager Outposta pa je. Lej, tam je še en village. A sem un mu... Ma, ne vem, ni važen. Kako ga briga? Ej, brez... Joj. Ne mi v luk ne padat, prosim lepo. Skrbi me za vas, ja? Lej, pa tam je en village, se pravi... A jaz sem bil na un mu villageu, po moje. Pa je še tam še en village, okej. Kar pojdimo, nač jes. Pod noge. Hehehe. Kva so dobre te vrvice, ej? Mislim, ta... Vrvice. Laks. Kar... Povodec. Taki, ma bom kaj potko naredil, tam je toliko vodi, bo te zih zašle. A gremo v vodo, vse plavamo, dober. Dajmo kar, a če... Ne bom. Ja bom kar tako šel zdaj lepo, nočem uničati zdaj igrce s tem. Ja, pejmo tako lepo. Dej, di, eš kaj hoti sem čovn uporabiti, pa če rim jaz kaj hitrej, sem si ni važen, imamo cajt. Ej, a ja, to kar katapulera, a pa bi šlo, če grim jaz... Ja, kako je pa to legalno? Mislim, realno. Sej Minecraft sem vzen. Kjera dobra. Okej, jaz jih pelam na sprehod. Moj dom? Moj dom je kje? Je to narobna smer. Ja sem... Ne, če je uno tam, je moj dom... Moj dom... Tma bo, to ni dobro. Pa je moj dom tam nekje, a ne? A to pa dolg cajta traja. Uj, saj pogon imam, ole. Zdaj sem pa reko naredil. V jezeru. Žveli! O ne, ladjo mi unič... Ej! Ej, kaj mi ladjo? Aj ladja. Ej, gremo, noč bo, gremo z ladjo. Mater sem jaz talent, no lej klej moj, kva je zdaj, halo? Dej, no, žvali, no, dejmo, no. Još da mu tma, kva se klej zafarkavamo, tma bo. Vi pa klej, bežite. Kako jaz tega nisem upazil, kva je z mano? Vidiš, jaz moram, čim prej moram en stolp ali eno razgledno točko narest. To je pa no dobro. A smo klej? Smo, super, pejmo. Hopla, gremo domov. Dobro sledijo, to je pa res uporabna stvar. Pejmo. A kled dol grete tudi vse povrstel? Ha? Ojoj. A čez vrata pa ne gre, ako ga? No, dobrodošle doma, pejtke. Pejt, bejš. Pejt, svoboda, pejta malo gledat naokol. Čaki, gdje grem jaz hitro spat, preden kdo moje žvali tam le ubije? Upsi. Vrata in stopnice, to so problem, okej. A imam spet enega zlizno, da je ne vide, ne? Se, vem, se je cool. Ne, sedaj da bom v bok mal, ker se mi ne da več posluša tebe. Ha, tukaj ste. Pridi. Pridi, kravica. Pridi, moja milka. Pojdi. No, dejmo, no.
Ne bi tak talent, pejm, a stopnice pa to te zme... A ne se ti grele, ima v rikvrc hod krava, kva pa to? Okej, okay, kako pa... Shift. A če... Aha. Aha, okej. Okay. Zdaj je kakšen gumpa kaj, da ta povodac uniča, sam ne vem. Ne vem, ni važen, bomo zdaj na tak bolj. Klub sistem naredil, pet. Skockam, pedi kravica. Ej, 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 ej. Ej, mrdol, jaz tebe tukaj ne greš ti, biš, to je zdaj tvoj dom, bodi noter, sedaj si skozi pod zemljo, žal. To je življenje, navadi se, prej ko se navadaš, bolj boš vesel. Kruto. Vidiš, ta krava je tudi zmal spre... Ne, šac! Nač pro svetlobi, stran svetlobe. Bom raj zaprtnil zaenkrat. No pa še zadnja žvalca, evo pa imamo dvoje žvalce. Pa ja, da lahko naredim kakšno preproga ali pa kaj, ne, to je zanimiv. Pa ja, lovčke, bekice, lovčke, bekice, bebe, pejdi. Ej, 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 kam step mudi? Ne. Glej to, no, že pred svobodi bežijo, tola pa ne ušlo. En dan ne dobič hrane zdaj zaradi tega. Ne, sama si kriva krava, ne, nisem jaz kriv, to delam za tebe. To je vse kruto, to kar govorim je... Je samo krutost. Kam pa ti bežiš? Tebe imam pa, daj krave stran, nočem vas daj ubit. Kaj? Kaj? Na kvaj? Ja, crken. A prav nič ne dobiš od tega. Tud prav, no, mukice pejte sem, kje ste zdaj mukice moje? Kje pa ta... Halo? A, tukaj. Hop, ma dobro, daj še ti pa še ti. E, už ne gledat zdaj tega. Pa, napredek sem papige netoperji, ne tem, ki imam jaz krave in ovce, haha, tako dobro. Glej, no že ven bežijo, veš kaj, ne? Jaz bom mogel en prostor za njih narediti. A ja, pa se klele v bistvu, ta del kle bi bil prav super prostor, a ne, lej, lepo bojo imel zemlo se pa hitro šir. Imel bojo zemlo, pa kle imam ta drevesa, pa to, sam ta del farmico bom zaprl, ja, tako. No, vidiš, vse gre po planu, sem de mi... Roka mi srbi. Palčke rabim, tako, daj mi kakšne plenke, deske, pardon. Pa rabim ograjo, eno gra, pedi mi na vrata. Vrata, tako, hrastova vrata. En povodec sem zgubil. A damo kar tako, zaenkrat bo pa je. Ok, superca. Ejo, pa itak bom pol, ojoj, a bom pol še zakle neki rabu, ha? Vidaš ti te stopnice, pa to moram prestaviti. Ej, tukaj je povodec. Ma moram spremeniti vse to. Bomo malo hitro takoj. 20 projektov naenkrat. Kva ti fali? Vse ti fali. Pročo fali? Jo, jaz zato rabim pa une nares preproga, da on kar preskoču čez, pa bo. Ne, sam klej čez grejo, ne, to je bre... Ale une so že tam dol, pravilno. Vidaš? Ne! Kaj je? Ne. Alo, to je uno za utroke varova... Nač! Kva? Ej, ti so moje vrata! Vrata so mi ukradli! Halo? Minecraft? Minecraft glitch? Najdu sem glitch? Glitch, ki krade vrata? Ne, brezova, ne, to je, hrost. A jaz zdaj pa... zdaj pa imam, ne, sup. No, dobro, kva zdaj vi kleš vali? Me hecat? Lej to, no. Vse ven bežijo, kva je zdaj to? Pejmo. A grejo sploh kle, mem? No, ta mala gre. Aja, se ena pa po ena pa pejmo. Kje pa še ena krava? Ja, tam. Hop! Pa sem vas ujel. No, ta je pa vesela, se kar zavrteva. O ne. No, dejmo, šat zžvali, pejmo. A, halo? Nač ne vi... Aja, zdaj. Ej, dej mi volno. Ena volno, dej mi še ena volno. Volno, op, parkour, dej mi še volno. Tak, hvala za volno. Veliko volne dobu. Daj, da naredim eno preprogo, ne, čo, kje zdaj... bel prapor, ja, to je neki. A. A, kar daj mi še več preprogo. Čak, mo, si ti ž... Si žvali ne grejo čez preprogo. A jaz sploh lahko... Nekle, ne moram. Kva? Krave naenkrat, zgle, muuu. Samo mal. Pa za koga ste klev se, lej, zdaj vas bom pa stepil, gremo dol. Bežmo dol. Dol. Lej, bež. Če ne greš, pa už gem. Ne, se ne. Opale. Se kle gor vino morate, ne? Bom jaz sam tako nek... Evo, lej, koliko je lepo zdaj. Za koga? Kva je zdaj to? Kva je fora, da so tam? A so žalostne?
Če bojo pa tako cel cajt, jih moram pa klej globi dat. Po meni bi bilo bolj, da klej le zaprem sam pa je. Ajde, dobro. Bojo že se navadile, pa bojo razhodile, sej cool. Bom jaz malo klej še več zelenja dal, da bojo bolj vesele pa srečne, tako. No! Neki smo odklukali, živali so klekva, pa to, dober. Nisem si mislil, da mu daj tako vesel zemlje pa tega grevela, ker to klaži skopaš, kakor ta kamen. Sem se odločil, da mu da vklele noter živali, ker da so sam klele skos, mi ni glih tako ful dober, pa v napoto so, če hočem hodat, tako da bomo klele en mejhan neki hlev naredil, zaenkrat sam eno temačno lukno, pa bomo pa že s časoma opremali. Zaenkrat je še tak bolj depresiven kraj, pa si pod zemljo, kaj? Če bo vojna, če bo iz trup izumni, smo mi v bunkerju varni, tako. Japun sem, ja prav, se ne rabim to tega koblestona. Tega pa še manj rabim, okej. Ja, prelep kotiček zaenkrat. Wow, kdo ne bi hotel klele živet? Ha, nihče. A, okej. Nihče, nih... Ja, nobenen. Nihče, to je... Ja, cool. Pak. Wow. Dobrodošli, kar. Lej, imate že malo zelenja, pa kamne lahko griste, če hočete, ha? Kak dober, pejmo. Pojmo, lej, kar naenkrat si se sprehajajo, pa so živi. Pejmo, teh bo pa velik žvalil. Kar, en pa po eden. Čak, mal. To pa ni... A ste vsi? Opala. Kako te ovce manjše zgledajo, kaj jih ubriješ? No, bomo tamle? Bo ta vidva? Ha? Pejmo, no. Dejmo, kaj en pa po en, dejmo, no. A se uhka ne urivate, pa pejte not, no, lej, če so unilok, lahko še vid... Okej, še dva, super. Vidva sta z malo IQ-ja očitno. Okej, zdaj bom pa brcat začel. Ne, se ne bom. Okej, čak. Taktično. Aha, taktično. Pejt, knač, a lahko že? U mater. Ne, zaenkrat bomo sam krave imeli, ne rabim tok normalni, mislim, ovc pa tega. Okej, hvala za vse, dio. To se pa dogaja. A, se prav lahko tudi tokle, zdaj vse popravim. Pospravim, yes. Nom rabu čez cel dom skakat, pa tako se, ne? Ja, tako. Se nimam otrok, Madonna, da moram, da bi vkle toliko v teh varoval. A no, ja. Dobar dan, namo preproge, evo tak, kak je lepše sedaj, ja. Oj, oj. Bomo že nekaj iz tega naredil, po moj bom tudi ta drevesa, po moj noje kle toliko, da je lepša pot. Mogoče bom pol sam kle naprej, pa to, ja, bomo že mi počas. E, kako je de, kaj pa je ta glupa senca kle? To mi pa nič nič reč, kva ti kle premal svetaš? Na, dej še kle, zaenkrat. Kok dela. Jaz rabim tehnični svet, ono, kad daš se noter, pa imaš mer skladišče. daj tukaj, imam preveč tlokoveca, tako še tukaj, daj. Sedaj se počutim urejenega. Kraste vse me, dolg cajta ni bilo. Zdaj fora, ne, zdaj vse, kar moram jaz delati, je sam izkopava tale kamen. 2 ure ven. Dabar. Okej, jaz zdaj rabim opeke. A to je vse, kar imam opeke? Še kaj opeke? Ne, jih moram spečiti. Okej. Rabim pre... Ne, imam premok. Okej. Če kva že za opeke, ko živno narediš, aj sam brrm. Je, okej, sam to. A, da iz opeke opeka narediš na opeke. Opeke. Fajn. Škvane, zaklele, kakor sem rekel. Zaklele, da bi imel... Da bi imel klele en tak kaminček, ne? Čak, sredina je tukaj. Okej. In kle bo prec voda, ker ni dober. A, ne bo prec voda. Ampak da imam takole kamin, da je ene 3x3 je noter. Ne, 3x3, 3x2? Ja, okej, zdaj imamo vodo. O, ne. Pa če se to klevni... Hvala, dober. Železna lopata je superca hitrejša. Opala. In če damo tukaj, je kao... A damo še eno. Ne, dajmo še eno nazaj. Tako da bo ja tak mogočen, ke... Ej, daj mi opeke. Hočem opeke, daj mi opeke. A ta železna lopata je že toliko uporabljena, to gre pa hitro, je prehitr. In zmanjkal mi je opeke, super. Fajn. In kamin je narejen, ne sej ne. Dare, zdaj li, če imam toliko peči, pa pri peči, ne. Za pet. Kaj, kje sem? Level 10, jaz umiram, pa level izgubivam, kako dobro. Modelil sem neočakan, razdeli.
Vse peči naenkrat zažgi, to ni najbolj učinkovit dela pa. A jaz bi mogel imeti skozi vedra sabo polno lavo, namesto da jo uničem, bi jo mogel pobrat pa dat kle noter, ne, da bi grel. Ja, to bi bilo. Boljš? Ups. A iz opek se da še kje ta z... A, tukaj opek. A, stopnice to... Ok, vsaj malo se jih da oblikvat. To je lepo. Poplava, mamo, moj parket se bo dvignil. A, aha, se pravi, če damo pa še klele od spodi. U, to bom pa velik upek rabo, če bom hotel čist do gor. Edin, če bom s čim drg... Eške, če hočem iz vode gor narest dimnik, bo kar velik upek, ja? A bomo en tak... Tak kamin naredel, kad zaenkrat še ni povezan z uni. Haha, to je dobro. A mi je še kaj tako slučajno gline, ne gline, ja tega. Glinina krobla, krogla, saj glina tam neki, aha, ni da se prav. Bo pravi, da imam vrata? Ne, vrata v roke pa gremo pod vodo. Je treba spat, ne vem, treba. Ulov za glino! Ej, tamle? Je, Enderman je, ja. Ne, ne, zdaj zuni se pa novmo tepal tola pa, Ja, pod vodo je kar velik, sem. Čeprav velik dela, da riš pod vodo. Ej, uno? Ej, ti si me pa prestrašil? Kaj se pa ti kle skrivaš? Dio, ne skriva se več. O, fosile mi je dal. Drobnikova lupina, mi temu rečemo fosil, ni. Drobnik? Drobnjak? Hvala. Wow, to je lupa velik. Ah, pa še nik, sem dol pustil, normalno. Dejmo, plavi! Pojdi! Kdo bi si mislil, da vrata delajo kisika, ne? Ha, noben. Seveda, veš, ka so lesena vrata, pa pa nič onda kisik delajo, veš. Zato pod vodo greš sam z enim drevesom, pa imaš neumejeno kisika. Ne me tože, če si ti kaj zgodi, če riš pod vodo z drevesom. Nisem jaz kriv. Ne smeš poslušati na svete od YouTuberja. Cool, cool. Plavajmo. Zakaj pa eni plavajo, eni pa ne. Ko je to fora? Se malo hecajo, klele, ako ga. Se malo hecajo. Klele je pa cela gora gline. Ohoho. Jackpot. Zlata lukna. Z glino. Je kar darilo, le kar plava vse. Čači. Kada sem Pac-Man. To je pa velik stekel. Za dimnik bo. Ne vem, če za cel bo pa. Ne, to pa ne. O, mater, se mi bo zmanjkal premoga. Čakaj, imam še kaj premoga, čakaj. A, jo, dober, imam še en stack, v redu je. Kaj moram še uno narest, a ne, Taborni ogen, tako, to rabim. Kva rabim, palce pa hlode. Ah, to pa imamo. Hlode, palce imamo pa v surovinah, kjer, no, mislim. Ja, zmešnjava v bazi. Daj ogen. Bomo taborili 1, 2, 3, 6 rabim, se mi zdi. Pa od spod moram dati pšenico, a ne, da povečam moč. Se prav rabim pšenico, rabim, ok, veliko več pšenice. Mislim, uno, združeno pšenico. Organizacija pšenice. Seno. Kako je možnosti, da bo ta ogen zdaj tale, ta kamin zakuril mojo bajto? Ugrome, ne? To pa nimam dost bal, sanj tri rabim še, to bo malo trajal. Ups. Tidin. Opeka. Hvala za 28 opeka. Ek, malo bomo mogli v jamo spet tit, Madonna, moje železne stvari se kvarijo. Železa pa zmanjkuje. Zep. Tako, kad zgleda kamin, ba je. Cep in zdaj moramo iti v vodo. Te bomo pršeli do nje. Dej no, imaš to, dej. Hop. Veš, ko ga zaenkrat bo to to, ko morabil še velik več gline in premoga in vsega, da to do konca naredimo. Tako da dej da zaprem zdajle, evo ga. In bo šla naša voda, super. A če dam jaz zdaj to kle? Če dam zdaj tuk in zdaj kle, ne? Če dam jaz to tako, ne, ja, ful, dobro, pa če dam jaz to, je kao zdaj to močnej, ne, in koliko je možnosti, da to... Samo malo, da je ta del nič, no, ta del se nov zakuril, upam. Je možnost, da bom jaz to zakuril, a ne, veš kaj, prav zuni tam bi mogel dati, kle po tleh bomo mogli dati še malo več opek, okej, to, ja, saj eno vrstico klele moramo dati še opeke zuni, za varnost, okej. No, zdaj se zihnal nad zakurala, ne? Ne, sej, ne.
No pa imamo še kamin, ha? Delno kamin, v izdelavi, kot vedno. Ampak to bo to za današnjo epizodo, upam, da ste uživali. Prosim, pritisnite like, naročite se, hvala lepa, ker ste gledali in si užili čas za ta video. Fajn bote, lep dan še naprej, čau bav.